Hud ljud je ena skupina, ki se je formalno ustanovila 2006. Predtem smo pa delali že skupaj v raznih inštitucijah, potem smo se pa pač odločili, da nas pač to, kar nas res zanima, razvijanje nekih svojih projektov, gledaliških in pa v povezavi z uprizoritveno umetnostjo v javnem prostoru. Ena izmed naših motov je pač to, da smo mi kreni, ampak nas je ful, skratka gre za eno odprto skupino. Naš največji projekt so te invazije, ki jih izvajamo že 3 leta, s katerimi gostujemo pač naokrog po Evropi in širše. Izvajamo pa ves čas tudi na lokalnem nivoju neke manjše projekte. Zdaj smo pač zadnje leto se pa intenzivno ukvarjamo s to mobilnostno platformo Home in pa aplikacijo Streetopia, ki je namenjena prav umetnikom vseh držav, ki delujejo v javnem prostoru, da se združijo in da sodelujejo in da gostijo en drugega pri sebi doma in pač na ta način omogoča še več te umetnosti v javnem prostoru, kar nam dogaja in kar se nam zdi, da bi jo moral biti več. Kaj smo mi sploh šli v javni prostor delati, zato ker nas zelo zanima dosegati neke ljudi, ki ponavadi hodijo v gledališča ali pa na razstave ali pa muzeje in jih pač jim pokazati, ponuditi možnost, da se srečajo z neko sodobno umetnostjo pač v javnem prostoru. V okviru projekta Home smo zaenkrat izvedli 4 odprte hiše, eno od teh je bila tudi v Ljubljani. Projekt smo poimenovali Pocestnica, Open Air Ready Made galerija na prostem. Open Air. Šlo je pa zato, da smo se zbrali različni umetniki iz različnih področij, iz Slovenije in tudi iz tujine. Nismo razstavljali naših umetniških del, ampak smo izpostavili stvari, ki se nahajajo v javnem prostoru. To na ta način, da smo stvari poimenovali, jim dali koncepte in s tem smo hoteli predvsem Ljubljančane opozoriti na prostor, v katerem se nahajajo, ker večina ljudi vedno hiti z ene na drugo točko in se niti ne ustavi, ne pogleda. Pri nas doma gostimo veliko umetnikov, ki gre tukaj mem in ki tukaj ustvarjajo in tudi sami velikokrat obiskujemo umetnike druge in potem sproti tudi ustvarjamo v javnem prostoru po Evropi in pač na Balkanu, v Izraelu in širš. In smo potem začeli ta model mobilnosti še bolj proučevati in razvijati. Najbolj pomembna stvar pri tem projektu je to, da smo se lotili izdelave enega internetnega spletnega orodja. Gre se za aplikacijo na Facebooku, ki se imenuje Streetopia. Nizko cenovnost tega modela se kaže v tem, da je organiziran po principu couchsurfinga, se pravi, da umetniki, ki se zraven prijavijo, tudi svoje kauče in sobe dajo na razpolago za rezidenčne centre. Kljub temu je bilo pa vprašanje, kako je z denarjem, se pravi, Mi se trudimo predvsem znižati stroške, ne pa povečati prihodkov in pa na način, da živimo znotraj kolektiva, uravnavati recimo te primankljaje, ki sigurno so in niti si ne moremo zamišljati, niti ne pričakujemo kakšnega visokega življenjskega standarda od teh svojih aktivnosti, ampak je to nekakšno plavanje proti toku v želji, da bi pač počeli življenje v stvari, v kjer verjamemo in kaj jih delamo s srcem. Neko podporo sicer dobivamo tudi od Slovenskega ministrstva za kulturo in pa od občine Ljubljana, ampak glede na številčnost našega društva, pa predvsem na obseg teh projektov in koliko dela in energije v njih vlagamo, so to res zelo minimalni zneski. Član naše skupine je tudi en prašič, oziroma prašička, Pepa po imenu. In sicer je že pred 4 leti naredila audicijo, ko smo iskali nekoga za vlogo direktorja večje firme. In sicer smo interaktiven svinjski žur za otvoritev festivala Goli oder pripravljali v Menzi pri Koritu.
In Prašička Pepa je vsekakor super opravila audicijo in odlično odigrala svojo vlogo. Ne vem, če se vidi tle za mano, so kakšne slike. Pepa v fraku in pa Pepa v različnih pozah. Ona tudi živi tukaj pri nas doma in se z njo ukvarjamo. Plan je bil seveda, da jo vrnemo kmetu in smo si jo samo sposodili za to vlogo, ampak se nam je prekupila in jo zdaj imamo doma. Zdaj,